Lep pozdrav, moje ime je Maja in danes sem za vas pripravila odličen 9-minutni trening za naše noge in zadnico. Pred tem se seveda ne pozabite ogreti in potem bomo skupaj šli skozi 9-minutni trening. Najprej bomo krožili z rameni nazaj, 5krat, 4, 5 in z rameni naprej. 1, 2, 3, 4, 5 in z rokami nazaj. 1, 2, 3, 4, 5, z rokami naprej, 1, 2, 3, 4, 5. In zdaj gremo takole gor, 1, 2, 3, 4, 5 in stran in skupaj, 1, tako se malo objameš, 2, 3, 4, 5. Zdaj bomo šli malo stran, takole gor in počez, 2, 3, 4, 5 in 6 in gremo še malo takole v stran, pa 3, 4, 5 in 6. Gremo malo krožiti z zgornjim telesom dol, 3krat v eno smer, 3krat v drugo, 2 in 3, zamenjaš stran. 1, 2 in 3. Ok, odlično. Gremo krožiti z boki. 3, 4, 5. Zamenja stran. 1, 2, 3, 4, 5. Ok, zdaj bomo krožili nazaj z eno nogo. Takole gremo nazaj pa naprej. Tako je bilo 1. 2, 3, 4 in 5 in z drugo stran. 1, 2, 3, 4 in 5. Zdaj bomo stopili malo stran, takole gremo. 1, 2, pogremo noge, boke in ritko. In zadnjič. Takole še na drugo stran, 1, 2, 3, 4, 5. Zdaj bomo šli na izpadne korake nazaj in gremo. 1, pa lahko dvigujemo tudi roke gor, 2, še malo ramena, 3, 4, 5, šli kar na 10, 6, 7, bolj dinamično, 8, 9, 10, pa gremo še malo na počepe, v pulzu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Odlično. Zdaj bomo krožili s koleni, najprej v eno smer, potem v drugo, 2, 3, 4, 5 in zdaj še stopala. Lahko dvigneš in tako lepo migaš. Lahko pa ostaneš na tleh in narediš to varianto. Kakor ti je pač lažje. Ok, zdaj bomo šli malo gor dol, takole. In zdaj gremo lahko malo do kardija. Streseš noge, roke. Dihaš. Takole lahko gremo zdaj malo naprej, nazaj. Pa malo stran. Pa malo jumping jacks. Je vedno fajn, da imaš malo kardija, seveda, tudi za ogrevanje, prav tako za najprej ogreti sklepe, potem kardio in zdaj gremo malo na mobilizacijo. Ok, zdaj bomo takole hodili po rokah naprej. Ena noga v liniji stopal, greš nazaj in druga. Greš nazaj in takole dinamično, lepo
si ogreješ tudi kolčni sklep, ogreješ hrbtenico, ramenski del, se pravi celotno telo. Še zadnjič in potem bomo malo dvignili roko gor v rotacijo, držiš, piš nazaj, še v drugo smer, dvigneš roko gor, raztegneš, greš nazaj in potem se še tule takole malo raztegneš, poskrbiš za zadnje stegenske mišice in se lepo dvigneš gor in si pripravljen oziroma pripravljena na trening. Super, gremo v akcijo. Za današnji trening ne potrebuješ nobene opreme, dovolj bo le podloga. Imeli bomo 3 vaje in trening poteka v sklopu intervala. 15 sekund imamo počitka in 45 sekund bo trajala ena vaja. Naredili bomo 3 kroge, se pravi 3 minute za en krog in vse skupaj je 9 minut. In predlagam, da kar začnemo. Prva vaja so počepi. 45 sekund, ramena nazaj, potisnemo zadnjice in boke nazaj in gremo gor, stisneš zadnjico. Prav tako. Izdihneš, vdihneš dol. In kar gremo. Pazi, da kolena ne presežejo prstov na stopalih. Ja, in se lepo gibaš. Hrbtenica je ravno ves čas, trebuh napet. In dihaš. Vdihneš, izdihneš. Prav tako pazi, da zgoraj ne narediš tega, ja, tega ne počnemo, samo rahlo stisni zadnjične mišice in to je to. Naslednja vaja so izpadni koraki. Sedaj imamo 15 sekund počitka. Stopimo nazaj v kotu 90 stopinj v koleni in takole bomo izmenično korakali nazaj. Prav tako, hrbtenica je ravna in stopamo nazaj. Trebuh napet. Če rabiš stol za ravnotežje oziroma steno, si lahko pomagaš, tako da se držiš. Druga roka je na boku. Ali je obe na boku, ali je prispredaj. Dihamo. Super. Še malo. Odlično. Tretja vaja je na tleh. In bomo naredili bridge ali most. Se dvigneš gor, stisneš zadnjične mišice in greš lepo dol. Ampak ne čist do tal, greš gor, stisneš dol. Tako je, super. Prav tako ne narediš hiperekstenzije tukaj, pa greš lepo do te ravne linije. Če imaš doma kakšno težko, seveda lahko daš težko na boke in tako še bolje aktiviraš zadnjične mišice. In gremo. Stisni. In dihaj. Osredotoči se na zadnjične mišice. Prav tako je fokus na sprednjem delu nog in seveda tudi na zadnjem delu nog. Super, prvi krog je za nami, gremo kar na drugi krog. Ponovno počepe, ramena nazaj, stojimo v širini boku oziroma malčkeno širše in gremo. Kakšen tempo si ustvarite odvisno od vas, lahko grete zelo počasi ali greste lahko malčkeno hitreje. Dihajte. Vdih dol, izdih gor. Pazi prav tako, da ne greš naprej takole v smučarski položaj, ampak greš dejansko res dol, ravni liniji.
ohranjaj tempo, ki ti najbolj ustreza. Odlično. Gremo na spodnje korake. Prav tako, če imaš utežke, si jih lahko vzameš in malo dvigneš nivo vaje. In gremo nazaj. In dihaš. Odlično. Trebuh je ves čas aktiviran. Ramena nazaj. Pazi na ravnotežje. Gremo na most v dvigu, vse pripravi in gremo gor. Stisni, gremo dole. Prav tako je odvisno od vas, kakšen tempo boste tu vzeli oziroma ga izvedli. Lahko ga izvajamo počasi, lahko gremo pa v bistvu na pulse, čisto odvisno. Dihaš. Še malo. Zadnjične mišice že delujejo. Super. Lahko se takole malo pretegnete v teh 15 sekundah, ki jih imamo na voljo in potem se lepo dvigneš nazaj gor. Če občutiš kadarkoli, mogoče kakšno vrtoglavico, počakaj, da mine in potem ponovno pojdi na vajo. Ampak je zelo pomembno, da poslušaš svoje telo na vse znake, ki ti jih telo sporoča med vadbo, po vadbi, zelo pomembno, kako regenerirati telo, po vadbi. Ne pozabite tega. In kaj gremo, akcija. Ramena nazaj, aktiven trebuh, stisni zadnjične mišice. Dihaj. To so ključne točke, ki jih bom vedno ponavljala. Ok, odlično. Še dve minutki. Ramena nazaj. Trebuh potisnjen in aktiviran. In gremo z nogami nazaj. Doma lahko seveda trenirate, če imate takšen low impact trening brez čevljev. Tudi stopala potrebujejo pravilno aktivacijo, da nismo skozi obuti v tenis copate. Če pa skačemo in delamo bolj aktivne vaje, pa je seveda primerna obutev zelo primerna. Odlično, gremo še na zadnjo vajo. Ok, in dvigujemo zadnico, gremo gor in dole. Stisneš, lahko tudi držiš 2 sekundi. In greš gor, drži, greš dol, drži, greš dol. Na voljo je več možnosti. Odlično, še malo.
Okej. Super. In smo končali za današnji trening. Vse, kar še je potrebno narediti, je stretching. Predlagam vsaj dve minutke stretchinga oziroma kolikor imate pač časa. In ker smo danes naredili zadnjice in nogo, je dejansko ta stretching zelo, zelo učinkovit. Takole bomo prekrižali eno nogo čez drugo. Gremo skozi to luknjo z rokami in dejansko objamemo koleno proti sebi. S tem komolcem rahlo potisnemo koleno navzven. Lahko seveda tudi narediš to različito, da iztegneš nogo in tako aktiviraš tudi zadnji del. Stegna oziroma raztegneš in odpreš in raztegneš tudi zadnjico in odpreš boke. Če dihaš, odlično. Gremo na drugo stran, objameš koleno. Seveda pazi tudi pri stretchingu, da izvajaš vsako vajo počasi in da greš do te točke, pri kateri ne čutiš nobene bolečine oziroma čutiš nekakšno napetost, ki ne povzroča bolečine in potem samo predihaš in postopoma se bo telo začelo lepo odpirati. Dobro, še stegnemo takole nogo gor. Odlično. Lahko tudi malo pomiljaš stopalom. Ok. In potem pa navadi naredim še kakšno drugo vajo. Samo takole malo raztegnemo. Stopiš naprej z eno nogo, raztegneš, odpreš prsni koš, koleno dol, se dvigneš, lahko raztegneš zadnji del, stegen, hip fleksorje, greš nazaj z ravnim hrbtom. Idealni stretching poteka ponavadi 30 sekund do ene minute. Zelo pomembno je pa, da narediš vsaj nekaj, vsaj par minut, takoj po treningu. Takole, gremo dol, se odpremo lepo, ravno hrbet, res potisnemo medenico naprej, roke dol in poravnamo seveda boke. Odlično. Gremo naprej. In takole bomo naredili še downward dog. Ja. Lahko imate seveda tukaj pokrčena kolena in samo grete z zgornjim delom telesa proti tlom. In potem počasi stegneš noge dol. In smo končali. Super. Če želite trenirati z mano čisto vsak dan, vas vabim, da si ogledate mojo spletno stran fitnessbymaja.com, kjer imam vadbe za vas čisto vsak dan na dveh urnikih. En urnik za malo bolj napredne in eden urnik za začetnike. Vabim na fitnessbymaja.com. Najlepša hvala, da ste trenirali z mano in se vidimo naslednjič. Čau, čau!